Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v še eni oddaji Play. Danes je tukaj z mano poseben gost Gregor Gorenšek. Gregor, pozdravljen. Lepo pozdrav. Kako si tukaj v studiu, kako se počutiš? Odlično, malo mi je vroče, ne vem zakaj, ampak vroče. Ampak si se tako oblekel, da ti je vroče, namensko? Ne, namensko mi je bilo vroče, ampak namensko, ker mi je všeč tota akne. Ne? Nisem bavel, da je tako vroče. Če začneva kar na začetku, ja. Zakaj si se odločil postati vokalist? Zdaj si me spomnila na to, kak sem že star. jaz sem že kot mali otrok vedno toliko po nekih revijah na začetku s kuhlami, ne? Ala Miki je zabavni, tako te scene. Potem mi je foter kupil neke take sode za koruzo, in naredil neki leseni pedal, vem, da me je malo nategnil, da so to pravi bobni, se še bi to mlad, da sem verjel. No, bolj pri 8 letih pa mislim, da tam nekaj sem tam dobil prvi pravi set za bobne. In od takrat naprej praktično od 8. leta igram kot samouk, v bistvu bobne. Vedno sem si dajal gor neke posnetke, recimo takrat so bili in Čudežna polja, Agropop, Don Juan, evo bili pred mano, bili tu sin od mojega vzornika, ne? In sem zraven igral, čist tak, ne? V glasbeni šoli sem se pa učil harmoniko, drugače. Si tudi profesor na Konservatoriju za glasbo in balet v Mariboru, zakaj pa si se odločil, da boš postal profesor? Ne, od nekde sem že rekel, jaz bom glasbenik in nič drugega. Že celo osnovno šolo sem v bistvu v temo stremel, no. In pol nisem sicer vedel zihar, ali bi bil profesionalni, ali ne, zato sem tudi šel na gimnazijo. Tistih letih še ne veš točno, ne. In sem potem tudi zaključil z osnovno šolo harmoniko in sem začel delati vokala na srednji glasbeni vzporedni z gimnazijo, no, in v tistih 4 letih se je tako je tako naneslo, v bistvu, da sem jaz že vmes, mislim, da v enem drugem letniku se kar odločil, da grem to študirati. In sem dal gimnazijo na stranski tir, nisem je pustil, ampak toliko, da sem delal, pa glasbeno res tisto, kot je treba. In potem dalje Akademija za glasbo in sem diplomiral s tokal in tudi dobiš naziv, ja, profesor tokal. Pa si predtem že kje poučeval pred konzervatorijem? Ja. Jaz sem že kot študent začel poučevati v glasbeni šoli Rogaška Slatina. Leta 99. Tam sem delal 10 let. Sporedno sem pa že začel tudi še kot študent na Ruški glasbeni šoli. Takrat, če niso imeli oddelka za tokala, ne? In me gospod Remšek prosil, ki je takrat vodil godbo Ruše, da bi bilo fajn, če bi se tudi Ruše začelo resno učiti tokala. Prej so bili pač to večinoma samouki in sem z veseljem vzel povabilo, kajti tudi sam sem selničan, ne? Čeprav sem zdaj že 3 leta Rušan. Po srcu še vedno selničan. Vse to ne moreš zbrisati, ne? In sem začel, pol, mislim, da 2-1 učiti, 14 let že učim v Rušah. Je pa ta Ruška glasbena šola v bistvu oddelek srednje glasbene šole. Zdaj se imenuje ta srednja glasbena šola Konzervatorij za glasbo in balet. In pred 2 letoma sem pa začel tudi poučevati na srednji stopnji, kar me izredno veseli, da sem tudi, da on tudi starejše, ne? Tiste res, resne, ki se potem praktično že vsi odločijo za fakt stud glasbeni, ne? Ker malo kdo iz umetniške gimnazije pol naprej ne gre glasbe, ampak gre kaj drugega, ampak to opcijo imajo, ampak načeloma so to glasbeniki, ki grejo na srednjo šolo za to, da bi se s tem resno ukvarjali. In tam je precej drugačna zgodba, kot tu je pa bolj ljubiteljsko, ne? Na nižji. Recimo vsakih 5 let se zgodi, da en gre potem naprej. Večinoma so pa to igrajo po godbah, orkestrih, ljubiteljskih bendih, kakšnih rock bendih, kar je super, ne? Pa tudi, če nič ne igrajo, nekaj jim da glasbena šola, se pravi neko širšo izobrazbo, ker glasba se mi zdi v zadnjem času precej zanemarjena v šolstvu na splošno. Ni tako cenjena kot recimo matematika, slovenščina, jeziki,
ampak bi morala biti, ker to je že od stare Grčije. Takrat je bila matematika enakovredna glasbe, recimo. Dobro, takrat so bili tudi strokovnjaki za matematiko, hkrati tudi strokovnjaki za glasbo. In to se je vse izanačevalo, ful je imela visok status, no? Se mi zdi tak, tudi splošno med ljudmi. Ne? Zdaj pa je nek splošni tisk, da je glasba samo zabavljaštvo, ne, da se mi sprostimo. Ni nujno tako. Ne. Jaz pravim, da tudi treba je zahtevnejšo glasbo poslušati. Res, da moraš nekaj vedeti o tem, malo večkrat je treba poslušati, da ti pride v uho, ne da enkrat slišiš, pa že veš na pamet. Ampak pol je to dosti večji užitek. Ne, tako, da bi primerjal knjigo, pa brskanje po internetu, tak malo, ko skačeš. Ne, knjigo pobereš, res od začetka do konca, pa se neko temu poglediš. Ne. Tam pa malo brskaš tak, o, pa še to, pa si že tam 2 minuti, pa si tam 3 minute. Taka je razlika. Ne. Zdaj pač, koliko je komu do tega, ampak tisti, ko res hoče glasbo poslušati na malo višjem nivoju, bo upam tudi prišel do moje muzike. Ne. Kako pa se razumeš z dijaki? Meniš, da se zgledujejo po tebi? Kakšen odnos imate? Dijaki... Več ali manj imamo, sploh na zuna izgledam, mogoče res kot kolegi, ne? Imam zelo sproščen odnos, ampak mi imamo tak, ko se dela, se pa dela. Ne? V učilnici, takrat, ko imamo uro, res delamo, ne da bi jaz bil neki špartanski učitelj s šibo ali pa bilo kaj, ampak imam neko autoriteto, no, se me upoštevajo, kaj rečem, ampak zunaj tega, recimo, če gremo na kako tekmovanje, ali pa kaj smo tudi privat, da skupaj se čist praščajno zabavamo in vse to je čisto normalno človeško. Kaj meni, s čem pritegneš ljudi, kaj je na tebi tako posebnega? Kaj pa jaz vem, če je na meni kaj tako posebnega? Mogoče tvoj stil, tvoj način? Oblačenja. Ja, mogoče je to res posebno, ampak po moje niti ne bi smelo biti toliko posebno. Ne, ker glasbeniki premalo dajo na zunanjo podobo, se mi zdi. Naj se ve, da si glasbenik, naj se ve, da si umetnik, naj se ve, da si v bistvu nekaj več kot čisto povprečen en državljan. Ne v stilu, da si ti res nekaj več kot vsak človek je, mislim, za sebe nekaj več, ampak da si na svojem področju nekaj več, da bolj v tej smeri stopaš. Pač mi smo bojemi, mi smo glasbeniki, mi moramo biti drugačni, mi moramo izstopati in to je treba tudi pokazati. Zakaj ne, ne? Mislim, meni se tudi dosti krat srmujejo, kaj bo rekel, pa kaj bo on rekel, pa kaj bo ona rekla, da ne bo oni povedla, ki bo pozvedla. Vse veš te finte, ne? Ja. Ampak če si ti samozavesten za tem, ko se oblečeš, lej, to sem jaz, te ki prljivi, to sem jaz. Meni se doben praktično ne smeji, mislim. Pa reče, gled, pa vse je bilo debes, ne? Eni pa tudi oblače, ne, si mislijo, kaki, da nem kaj rekel, ne, kaj se tako oblače, ampak jaz ne grem v šolo, tak, ali pa. Ja. To je moj performance, to je moj imidž na odru, ko nastopam in na intervjujih, ko prezentiram to svojo glasbo, ki je tudi nekaj posebnega, naj še bom jaz vizualno pol nekaj posebnega, ne? Pa se ni ekstra nekaj posebnega, se glejmo Lady Gaga, pa tako je res nekaj posebnega, ne. Meni se recimo taki umetniki ful všeč. Ona ima izredno kvalitetno muziko, produkcijsko in vse, ampak tudi dana take zadeve in je ful vključena tudi v celoten proces zunanje podobe. Ne, recimo, da se ti v meso oblečeš tako ona, kapo. Ja, mislim, res. Je nekako šokantno, sploh za vegetarijanca, ne? Ampak kdo pa je že to prej naredil, to je meni super. Ne, vse ona ve, kaj dela. To je, malo je treba ljudi prebuditi, da ne bo vse isto, da ne bo vse rjavo, zeleno, pa naravne barve, pa gremo malo šokirati ljudi, vse ne škodimo, ja. Nobenemo s tem. Res, jaz se čisto strinjam ja. S tabo. Grega, predlagam, da si vzamemo kratek premor in si ogledamo en videospot. Thank you.
Tako, že smo nazaj, ogledali smo si video spot. Grega, sodeloval si tudi na šovu Slovenija ima talent. Zakaj si se odločil za sodelovanje? Takrat sem imel promocijo po televizijah kot zdaj za ta album. Takrat sem pa predstavljal band Stick Control, tokalno skupino. In glih tisto leto je bilo, je bil ta resničnostni šov, ne? In na Pop TV-u ni bilo neke druge oddaje. Jaz grem na vsako televizijo, kjer je kaka možnost. In sem rekel, ok, grem na Slovenijo, ima talent, mislim, kaj ima veze, ne? Bojo rekli neki resni glasbenik, pa kaj se greš tu, pa neki šov. Meni je vseeno, kaj je pred mano, kaj je po meni, ali so največji bebci, ali so pa tudi največji virtuozi. Jaz imam tisto svojo točko, jaz bom odigral, kot da je to moj koncert, mislim, vseeno mi je, ne? In mi je vseeno, kdo je pred mano, ali pa za mano, kaka oddaja je to, ne? Na kaj si pa takrat zaigral? Takrat sem igral v prvem kolu, mislim, da sem igral temo iz Beverly Hills Cop. Pol sem pa igral v polfinalu Mozarta a la Turka. V finale pa pol nisem prišel, kar je bilo zelo težko glede na to, da predvsem sami pevci pridejo naprej. Pa, res je. Ampak promocija je bila pa res, to je bilo neverjetno. Kak sem jaz takrat videl res, kaj to naredi tistih 14 dni po tistem, ne? Ker nisem jaz nekaj celebrit, moče se tako oblačim, ampak da grem po ulici, nisem jamplestenjak, o, jamplestenjak, ono, ne? To je len čist nekomercialna glasba. Takrat pa te res ostavljajo, o, smo te gledali, ker vsi to gledajo, ne? Res je, res cela Slovenija. Popularno, ne? In sem tudi, upam, da malo populariziral te inštrumente, kot so melodična tokala, marimba, ksilofon in tako dalje. Ampak pol tudi, neko je taki balon umetno narejen, to hitro pokne, ne. Pol pa kar tri tedne, pa že počasi nič več, en mesec, mesec pa pol, gotovo. Na istem kot prej, ne. To se pol vidi, kaj je umetno narejeno, ne. Zato jaz delam zdaj res tisto, meni zdaj strmo raste, v bistvu ta solo karjera. Vedno bolj sem prepoznal, vedno več, kako bi rekel, vedno več koncertov, je. Vedno več možnosti na splošno, ampak to gre zelo počasi, ampak to je tisto, kaj je res ta pravo, da je dolgoročno pol vzdrži in da to vzdržuješ. Take počasne stopnice, ne? Res da traja, da si pol že mogoče star čez 40, ampak zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Kako so se pa na to odločitev odzvali tvoji domači? Za Slovenijo ima talent? Nič, njim je bilo super. So bili kar ponosni, kaj pa je? Meni se zdi, da so vedno ponosni, če nimam kakih izpadov, no. Ne, se vete, kak so starši, da boš lepo pa, ne. Jaz pa včasih tudi kaj takega grem malo preko meje, ker smo pač mladi in nori, ne, se vete. Šov je šov. Šov bo šov, je bila ena oddaja. Res je. Takrat si svoje igranje primerjal s treningom prehranjevanja v kitajski restauraciji. Kaj meniš o tem danes? Se še vedno strinjaš? Kako pa, veš to? Vse se da prebrati, vse se najde. Ja. Internet. A ja, to sem verjetno rekel, kako se držijo, ker sta dve palci v vsaki roki, ja, isto kot pri kitajski, čeprav je druga drža, seveda, ne. Ampak verjetno ti koristi, no, če hodiš kitajsko prej. Kakšen pa je bil občutek, ko so ti povedali, da napreduješ polfinale, ko so te izbrali, ker vemo, da je na Slovenija ima talent, je izbor? V bistvu sem to pričakoval, no. Mislim, za polfinale se mi je zdelo dovolj dobro. Za naprej pa sem tudi realno vedel, da bi bilo zelo veliko presenečenje. Tako da meni je bila to ena promocija. V bistvu oddaja, kot vse druge oddaje, samo z dosti večjo gledanost, ja. Ampak res večjo gledanost, ja. Ne bi pa več šov, no. Malo sem, vseeno se mi zdi, da kaj zvem, preraste, to ni mi več. Tudi na splošno jaz ne gledam teh oddaj, tudi takrat, ko sem jaz bil v tej oddaji, jaz nisem gledal te oddaje, samo tisto mojo, pa mogoče tu pa tam še kakih 5 minut, ampak ni mi to, tak mi je na silo vseeno nekako. Ko vidim na tistih obrazih, taka na silo želja biti slavn, na hitro, brez nekega res, kak bi rekel, analitičnega, sistematičnega dela skozi leta, da res, ko itak to samo po sebi prije, če imaš to v sebi, neko karizmo je vedno treba imeti, ne, pa talent, predvsem pa delo. Ampak jaz ne jemljam to kot delo, to je, če imaš to rad, ti je to ko hobi. Res je. Posnel si tudi pesem Tokata, kakšna je ta pesem? Tokata je en stavek iz koncertina za marimbo.
Je pa ta stavek taki bugi-vugi, zelo poslušljiva za splošno populacijo, rečemo temu. In tu sem posnel marimbo in bobne. Ostalo pa mi je posnel vse Marko Črnčec, odličen klaviaturist. Bomo to poslušali? Seveda, ker predlagam, da si ogledamo video spot za pesem Tokata.
tako že smo nazaj ogledali, smo si video spod za pesem Tokata. Frega, izdal si tudi novi album Ocean. Kakšen je ta album? Evo, to je moj novi album Ocean. Je lep, polaren, mrzel. Naj, kot vidimo, to je severno ledeno morje. V glavnem, Vitek je naredila Kaja Košar. Res mi je ful všeč njeno delo. Drugače je pa na njem komad Moja dežela, vsem dobro znan iz osamosvojitvenih let. Čeprav jaz jemljem bolj Moja dežela kot cel planet, nimam nekih nacionalnih ful ovir. Planet Zemlja je moj planet, je Moja dežela, no pardon, ne. In vsi smo ista vrsta, vsi smo homo sapiens, vsak ima svoje finte, lahko je en Slovenc budala, lahko je tudi sirc, ful vrejo človek, ne. Kot dan danes je to zelo aktualno. Vsakega je treba posebej gledati, po moje ti stereotipi, že dan danes, ko je vse globalno pa povezano, odpadejo. Ne? Drugi komad pa je ful dolgi komad, ker je to sta edino dva komada. Ne? Je Bachova sedemstavčna suita v Hamolo. Tako da je to takih enih sedem malih komadičev, ne? Stavkov. Je pa zaigrana na malo drugačen način. Bach, kot vsi vemo, ne baročni skladatelj, ful znan, ampak tokrat je solo zaigran na marimbo, spremljavo pa sta mi posnela Andrej Hočevar na električni bas in Jernej Brvar tudi na električno kitaro in to so za tiste čase nepredstavljivi inštrumenti, ampak po moje, če bi Bach to čubil, bi bilo kulno, ker je bil ziher rocker. Zagotovo. Kaj pa sem naslov Ocean je? Kakšna prispodoba za to? Ja, v bistvu je Beethoven rekel o Bachu, ne Bach, kar pomeni potok, ampak ocean bi se moral imenovati, ne? Tam sem dobil navdih, ker je hotel s tem povedati, da je bil res genij, ne? Prav je že bil Beethoven totalni genij, ampak bil je baza vse naše zahodne muzike, še danes se mi zdi Bach, ne? Tudi nasplošno, jaz sem tipični ribak po horoskopu. Ne vem, če se kaj spoznaš na to, ali daš kaj na to? Malce. Malce, okej. Okay. Pol veš, da je vse normalno, kar počenjam, ne? Pa kak sem, pa tak dalje. To je voda, pol ne? In je ocean. Pa všeč mi je, mislim, voda kot nasplošno. Vir življenja in... Sem pa videl, da je tudi Tinkara izdala zadnji CD Ocean. Pa videla se, že dolgo nismo, tako da se nismo zmenila. Tinkara Kovač. Ne izdeluješ pa samo glasbe, ampak si tudi naredil, si avtor učbenikov. Ja, to pa je letos prvič. Izdal sem 4 učbenike za bobnarsko tehniko. Kaj vse lahko najdemo v njih? Kakšni so pravzaprav ti učbeniki? Glejte, učbeniki so, recimo ta prvi je tehnika za mali bobn. To so take kratke tehnične vaje, ki jih potem ponavljamo in... v bistvu kar v nedogled, ne? To je delo za celo življenje. Da krepimo s tem tehniko, da lahko izvajamo pač potem skladbe in tako dalje. Ne? Se pravi, jih uporabljaš pri dijakih učenjih? Jaz jih uporabljam pri učenju, primerni so tako za začetnike, spravi čiste začetnike kot profesionalce, jaz tudi sam vadim z teh učbenikov. Ne? Tu notri je, kot pravim, tehnika za mali bobn, kar je v bistvu ročna tehnika za bobne, ne? Pol je nožna tehnika za bobne, linearna tehnika za bobne, kar poudarja dosti inovativnosti pri prehodih in tako dalje. In ostinatna tehnika za bobne, kar krepi neodvisnost vseh 4 okončin, kar je pri bobnih zelo pomembno, da imaš neodvisne, ne? Obe nogi, obe roki, da ne gre vse skupaj v eno, po domače povedano. Ne? Res je. Si tudi strasten kadilec ali je to samo video spotih? A ja... Kje sem pa jaz kadil video spota? Ja, sem videla kar v... V dveh, ne? Dveh, ja. Ja. Pa to je, gledajte, to je, kako bi rekel, meni se zdi cigaret super modni dodatek. Na, vse ste gledali kake v 60-ih letih, a še prej se mi zdi v 50-ih fotografije, takrat največjih manekenk, to so bile z cigareti, to so bile z tistimi, kako se reče, ko imajo... ne, ko daš cigaret, not usniki, tisti za cigarete in to je bil tak dolg. To je bila neka finoča, res pa je, ne, valjda je škodljiva, ne, vse to vsi vemo. Ampak glede, škodljive so marsikatere stvari, ne. A čips pa ni škodljiv. V olje namočen krompir, v bistvu tak tane krompir, da je samo olje, ampak vsi otroci ga lahko
v mnogih družinah ful pojejo in jim nič ne rečejo. Po moje je boljše, da bi otrok mali skadil en cigaret na mesec, ko pa pojedo, ne vem, koliko jih eni pojejo, po 20 vrečk čipsa. Ne vem, če ne je bilo boljše. O, tam nam ploska. Iz režije ploskajo. Hočem povedati, da so tudi druge stvari, ki nam jih kapitalizem predvsem ponuja, kot so sladke pijače, način življenja, stres, da ne govorimo o tem, valjda pa, če ti skadiš 4 škatle na dan, valjda boš hin hitro, ne? To je dejstvo, jaz tudi ne pretiravam zdaj cigareti, pač si privoščiš to pa tam kot dodatek, ne? Pri vsaki stvari je treba imeti neko sredno mejo, zdaj pač, če gre v pretiravanje, v odvisnost, je pač to problem, ne? Isto je s hrano, isto je z marsičem. Zato me to nič ne moti, če jaz... Isto smo z Majkejom, recimo v video spotu, vsi mislijo, kako se nalivamo tam... Hello, ne, s pirom. To je bil brezalkoholni pir, ni nam pasalo, takrat pit, ampak smo rekli, dajmo neko gostilniško vzdušje, ne moramo tam pit, če kao neka pivnica. Ampak smo naročili Unija, ne, pač tisti brezalkoholni pir, da zgleda ko neki pir, da zgleda neka pijača, ne, za dede. In s tem tudi ne mislim, zdaj kaj slabega, da bi zdaj mogel jaz promovirati alkohol, da morajo zdaj spiti 2 litra viskija na dan. Vse sam veš, da se piše, gor ministrstvo za zdravje opozarja, prekomerno uživanje in tako naprej. Torej, omenil si pesem Hello, jaz kar predlagam, da si ogledamo video spod za to pesem. Odlično. Sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much. I love you.
are you somewhere feeling lonely? Someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying že smo nazaj ogledali, smo si video spod za pesem Hello. Grega, malce si spremenil svojo podobo. Valjda. Lejte, to je bil že tako dolg intervju, da tudi se mogel že po vseh mojih pravilih danes malo len, ker mi je tako vroče trikrat preobleče. Tako to ni normalno, da imaš tri, ne, po vsakem videu spod in ista obleka. To ni normalno. Drugi si prinesi garderobo, kar celotno zraven. Logično, ne, ne, res to mi je šola za naprej. Zato bom vedno hvaležen vaši televiziji. Zdaj vedno tri kufre, cot. No, ko sva že v garderobi, kaj najraje oblečeš na oder? Vidimo, da imaš rad krzno, morda še kakšen leder ali kaj. Na oder bi jaz to recimo, če bi špilo imel en komad gor, bi pa že dol vrgo, ker je to tako vroče, da te sem pa res radiš nak na oder, ker tam se moraš fajn počutiti, ne? Tako da imamo bolj poletna oblačila tam, če jih je sploh kaj še gor pol na koncu. Katero glasbeno obdobje pa je tvoje najljubše? Obdobje moje najljubše so definitivno 80. leta, to je... Zakaj? Kakšen glasbeni posebej? Takrat sem jaz gor rasto in to je... Vse vete, kak rečejo... Takrat, ko gor rasteš, tak si pol gor nared, ne? In... To je to, 80s. To je moje obdobje, no. Čeprav meni je vse všeč, tudi 70s, ful pa 60s, ne? Da ne govorim o Beatlesih iz 60s, to ne moram pozabiti. Tudi vse možne druge zvrsti, 90s, super, Coco Jumbo, pa to kaj je bilo, mislim, to mi je zakon. Vse je cool, ne? Spogo pri klasični glasbi pa ne možeš zdaj govoriti o tako malo letih, ne? To je pa po 300 let nazaj, to se vse posluša. In jazz, jaz poslušam vse možno. Čeprav ne igram pol vse možno, ampak s tem si daješ neko širino in se pozna kaj not, ne? Da nisi čist osko usmerjen, recimo, samo v eno zvrsti in pol ne moreš z istega kalupa, ne? Kako bi pa opisal svoj karakter? Si kaj samo svoj? Jaz sem zelo samo svoj, ja. Kako bi rekel, sem manj timski človek kot solistični, no. Zato tudi rad delam solo projekta, ker vse si sam svoj šef in oblečeš se tako tebi paše, sodeluješ s tom, s tistim, kot tebi paše, snemaš tam kot tebi paše. Zdaj zgleda to zelo egoistično, ampak nekaj je že na tem, ne. Čeprav, ko pa en čas igraš solo, ne, pa zelo pogrešam tudi, ker vedno sem imel neke bende, neki bend, ne, neki timski duh, tam je pa le tisto ekipa, pa večja čaga, pa več se dogaja, več idej leti, pa vsak ima neke svoje finte in so neka trenja in pozitivna tudi, ne, ne samo negativna. In tako da, drugo leto ziher pride kaki bend že na vrsto, to vam obljubim in pridem vsem. Imaš kakšno osebo, s katero najraje sodeluješ? S katero najraje sodelujem v studiu? Je definitivno je to Mike Ian Stanley, ker on pride pa posname z prve. Torej, kakšno je sodelovanje z njim? Je preprosto. Kaj pa vse sta že posnela? Dva komada. On je ven poslal na prvem albumu Hello in na drugem Moja dežela. Je bil gost. Drugi smo pa skupaj igrala pri dveh takih tematskih projektih. En je bil 80s Project, tam smo igrali glasbo 80-ih let, en je pa bil To je to, tam smo pa igrali glasbo skupine Toto, ki mi je tudi zelo, zelo pri srcu. Tak da, bodoče bomo verjetno tudi kaj sodelovali. Zdaj smo šla malo vsak, on ima neki svoj band, ja, moraš malo menjati ekipo, pot pa spet se imaš še bolj rad, ko nazaj prideš. Predvidevam, da je tvoj urnik tudi naporen. Kako usklajuješ to učenje, glasba? Ni več naporno, ker si ga tako naredim, da včasih sem jaz imel po 5 bendov, pa 2 orkestra, pa ne vem, vse, kar je možno, ne, naenkrat, ampak to delaš pa vse na pol.
in nimaš časa za nič in nima smisla dobenega. Zdaj pa res imam ono minimalistično, učim, to je moja primarna zaposlitev, tako da lahko preživim, ne, da lahko pol v bistvu delam take projekte kot je to, ki so totalno nekomercialni, da nisem odvisen od zaslužka, ne, ker če si odvisen od zaslužka, kaj izdajaš, moraš precej drugačno glasbo delati. Tako da v bistvu za enkrat jaz delam samo to, da učim in moja solo karjera. Ne. Vse pa pripravlja en novi band, nekaj že snemamo in drugo leto bo to en veliki boom na slovenski sceni. Torej, za prihodnost si že povedal, kaj lahko pričakujemo, kje te pa lahko najdemo? Imaš kakšno Facebook stran? Ja, jaz v bistvu nimam spletne strani uradne, ampak imam kar Facebook stran, ker se mi zdi brez veze imeti spletno stran, ker je na Facebooku omogočeno glasbeniku vse, kar imaš slike, imaš tekste, imaš videospote, kaj je pa še druga pomembna, nič. Ne? In itak so vsi na Facebooku in jaz imam ful rad Facebook. Čeprav imam samo ta glasbeni profil, nimam onega človekovega profila, ne? Ampak čenčastega, kaj sem mislil reči. Sem pa imel včasih tudi nekaj, kako mu paše, gledajte, to je. Nijamo se kaj buniti nad Facebookom, kaj daš gor, to gledajo, ne? In pol rečejo, ja, vsi me tu gledajo, pa pol se menijo, ja, če si dal gor, ne? Ja. Se ti daš gor, ne? Te že hočeš, da te malo gledajo, ne? Se pa je okej, če si, če hočeš, da te gledajo, pač daj gor, ne? Vse, sem gledal tam nastavitve, vse je možno si narediti, ne? Da te ta ne vidi, da te oni ne vidi, ampak ljudje v bistvu hočejo, da jih gledajo, pol pa je to malo tak, kak bi rekel, narcisistično reči, ne? Da se ti v bistvu dopade, da te gledajo, ne? In potem rečeš, pač, to sem dal tako malo zašel. Ne, točno namensko si dal, da te gledajo, ne? Da, in potem upaš, da ti bojo to dragi, kak si lepo, da lepa, ali pa kaka faca si. Super. Tako, Grega, jaz se od tebe poslavljam. Najlepša hvala za obisko v našem studiju. Hvala. Super voditeljca si. Hvala. Si imela težko delo, ne, po tej prejšnji teji, ne, ker je bilo to dobro, ampak si izvrstno nadomestila, res, čestitam. Tako, zdaj si bomo gledali najnovejši video spot Grega Gorenška, potem pa bomo pozdravili njegovega prijatelja Mikea & Stanleya. Thank you.
žele, mi smo njeni ljudje. Lepotate žele je slovesni. Tako, že smo nazaj, poslovili smo se od Grega Gorenška, jaz pa pozdravljam tukaj v studiju že njegovega prijatelja, Majka N. Stanleya. Majk, pozdravljen. Zdrav. Kako si si izbral to ime? Zakaj? To, kak si me nazvala? Tako. Kakšno je tvoje, pravzaprav tvoje pravo ime? Ne, tega vam ne bom izdal. Ne boš izdal, to je skrivnost. Ime iz tvojega ne boš, ne? No, ne, glej, to je iz čiste otroške navezanosti na pač en rock and roll band, ne? Kateri? Kiss. Ne? Kiss. To sem jaz bil, ko sem bil mlad, pa potem je pač ostalo, ne? Ker pevec od Kiss je Paul Stanley. Ne?
jaz pa sem pač potem, jaz pa sem Miha, ne, primka nam dal, ne, se sami poiščejo. Miha. Mike and Stanley, ne. Ne, en še en drugi primek imam, pa ne vmes, ki ga tudi nam izdal, pač tak, skrivnostno ime, ne. Ampak nič hudega se teče. Hudega, super. Kateri so pa tvoji vzorniki, poleg kisov? Aha, kak misliš, v glasbi ali glasbi, v sošno? Glasbi. A ja, John Petrucci, hitri kitaristi so mi všeč, ker so nad mano, ker vem, da tega nikoli nem dosego, ne? Cenim kitariste, kot so recimo Jimmy Page, pa... Stare kitariste, ne? Stare, predvsem. Stare kitariste cenim, ker so to, oni so bili z dušo pri stvari, ne? Tudi ko pa so danes, ne? To pa so malo bolj brzinski kitaristi, ne? Torej si bolj privrženec stare glasbe? Pa bi se lahko tako rekla, ne? Torej si prijatelj in tudi sodeloval si z njim, z Gregorjem Gorinškom. Kakšno je bilo sodelovanje z njim? To je... Toliko zgodb, da bi lahko imeli oddajo več kot, ne vem, 50 tur skupaj. Se morda kakšne posebne spomniš? Ja. Kakšne smešne za naše sigurno. Gledalce? A sigurno, sigurno. Kaj z Gregejem? Ja. Ne, vse, kaj se tiče njegove karijere, ne, ja, seveda se pomnim, ne. Vse, kaj se tiče njegove karijere, bilo vse skupaj zelo na visoki profesionalni nogi. Uh-huh. Zelo, tak porihtano, kamerman, tehnik, mojster in tako naprej, ne. Vse, kaj pač spada zraven, tako kot imamo danes, ne. To je res... Zdaj pa, eno prvo vprašanje pa bilo, zakaj sem se jaz odločil, ne, da bi z njim sodeloval, ne. Zaradi tega, ker on je največji glasbenik, sploh, kaj jaz poznam. In mi dva sva prišla skupaj v uho. Najne dve ušesi, ne. Štiri imamo samo, nažalost, nijo jih 500, ne. 500 jih ima publika. Ampak te štiri uhe, ne, lahko naredijo, ne, mi dva, ko slišimo svojo muziko, ne, lahko potem interpretirava in igrava naprej, ko smo mi to enkrat slišala, ne, ko se je to slišalo, ko je to prišlo do to, onega trenja, potem smo rekla, to je to, pa smo se začela družiti. Posnela sta tudi pesem Moja dežela, kakšna je ta pesem? To je pa res specifična stvar, ne. Ta pesem je na tem albumu, tudi gori, ne, svega je dobre pokazal, ja, ne, Grega, ne. Prva pesem je gori, ne. Je pa res zanimiva zaradi tega, ker ta video spot, ne, smo snemali, bilo je minus 20 je bilo na Rogli, mi pa smo šli še na stolp, gor na stolp, na Roglo, razdelni stolp, ko je, ne, in smo še gori, potem neke kadre tam snemali, pa bilo že minus 20 doli, gori pa je bilo, planem, to je bil taki veter, pa vse, ama vse za spot, ne. Smo dali vse od sebe, pa v bistvu, ne, konc konco, to delaš to za nego album, pa za poglede, ne vem, na YouTube, ne, nič ne moreš, ne. Danes smo nemočni glasbeniki, v bistvu, ne, lahko damo gor, mi, lahko daš gor, pa čakaš, ne. Tako je, res je. Mike and Stanley, jaz se ti iskreno zahvaljujem za obisk v našem studiju. Hvala lepa. Vas, drage gledalke in gledalci, pa lepo pozdravljam in nasvidenje do prihodnič.